danes spremljamo univerzitetno ligo v odbojki. To je le ena tretjina same univerzitetne lige Univerze na Primorskem. Drugače izvajamo še košarko in pa futsal oziroma mali nogomet za tiste, ki to ne vejo. Trenutno smo še vedno v fazi razigravanja, potem pa sledi še tisti zaključni del, se pravi Final Four. Bomo na Primorskem spremljali štiri fakultete. To so fakulteta za video zdravju. Če po mojem, pričakujemo sem tudi, da bomo dobro igrali. Peturo, mislim, da so se sem enkrat dobil. Ne pričakujemo nič kaj tazgo. Mislim, dobro vola, no, pa da bomo živali v igri, no, to je vse, no, kar pričakujemo danes. Pedagoška fakulteta. V bistvu večina nas je, ki smo že igrali odbojko, torej smo jo trenirali. En fant sicer jo še igra, ampak danes ga ni. Tako. In pač nekateri so pa tudi rekreativci. Turistika? Ja, naša ekipa je bolj zbrana v zadnjem trenutku. Veliko igralcev je odsotnih in poškodovanih, igrajo za reprezentanco širom sveta, tako da smo komi za krpa luknje in se zbrali, da danes odigramo. In Famnic? Letos smo se zelo slabo pripravljali. Ker imamo sam 5 tekem za razliko od lanskih let. Tako da imeli smo malo treninge, no, torki, srede in to je bilo to pač. Kot ste že lahko opazili, so ekipe sestavljene tako iz študent kot tudi študentov. Se pravi, nimamo dovolj nekih fantovskih ekip pa ženskih ekip in smo rekli, zakaj bi odbojko izključevali samo zaradi tega, dajmo združiti ekipe in videli smo, da se zadeva več kot prijela. To smo lahko opazili tudi na igrišču, namreč razni triki so bili veliko bolj zanimivi in predvsem zabavni. Ja, treningi so bili dvakrat na teden ob torkih in sredah zvečer, predvsem v študentskih barih in mislim, da smo se dobro igrali. No. Univerzitetna športna zveza Primorske in študentska organizacija Univerze na Primorskem s takimi ligami študentom omogočita nujno potrebno rekreacijo za sprostitev. Ja, je fajn, zaradi tega, ker se potem družimo tudi z drugimi študenti iz drugih fakultet, sicer se tudi že tudi med rekreacijo, ne, se družimo in tudi se tudi vsi poznamo in tako da pač to ne gre samo za neko tekmovalnost, ampak tudi za prijateljstvo, ne. Poseben občutek pa je tudi igrati za svojo fakulteto. Tokrat so se v najboljši luči prikazali Famnit in pa pedagoška fakulteta, ki sta zanesljivo premagali nasprotne ekipi in tako pridobili še nekaj pomembnih točk za uvrstitev v nadaljevanje.